S nami je Robert Vrečar Perutnina Ptuj, eden izmed protagonistov 35. izvedbe Lonjerske dirke. Kaj je zmanjkalo, Robert, da niste osvojili danes zmage tu v Lonjerju? Zmanjkalo je samo srečo. Čist nič druga, samo sreča. Pač cela ekipa je naredila vse, kar se je pač dal in na koncu je zmanjka tist kanček sreče, ki je v športu, športnik in pa ekipa potrebuje za zmago in škoda, no, zato ker smo se res borili, da smo vse od sebe, tudi potem sam, ko sem napadal na ta strmo špico, sem pač proval, res dal sem maksimum od sebe in mogoče povrka bilo malo preveč burje, malo preveč kontra vetra. In pa tu v samem spustu, tem po široki cesti, tudi bilo mogoče malo preveč kontra veter, tako da nisem mogel iti tako hitro dol, kot so pač v zadnji šla ta prva grupca in to so bili tisti detajli, ki so pač odločili in škoda, no.